draga boginja, draga dama, draga ženska. Evo, prišli smo do zadnjega, 7. trenutka, torej zadnji dan je pred nami in zadnji korak. Le kateri bo? Kar gremo. Ok, dajmo se mečkano gret naše boke. Izrazi svojo žensko energijo, draga dama, draga boginja. Kar greš? In dva. Še roke dodaš. In na mesto. Cak. 2, 3, 4. In ena. Pa gremo na sprehod naprej. In nazaj. Somos la estrella, tú y yo vamos juntos desde que nos subimos, bajamos, seguimos. Es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos dos quemamos la noche bailando bachata. La gente no entiende esto pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe. Ok, gremo na nov korak. Desde esa noche que nos probamos, nos vimos más nunca nos esperamos. Hace tanto tiempo, mira dónde estamos. Seguimos juntos y así nos quedamos. El DJ toque humanos amarte, que siento tus ojos, tus labios, tu piel, que nunca se acaba esta luna de miel. Somos la estrella y el viento, tú y yo vamos juntos desde que draga moja, evo, to je bilo naše popotovanje. Ker pa je bilo tako ful dober, ti bom dala kot bonus še en dan, torej 8. dan, da zaključimo v eno celoto. Torej jutri sestavljamo pa koreografijo, tako da te povabim še jutri na našo tole plesno zabavo in res se jo ful veselim. Takole, če si začutila, da rabiš še več te plesne zabave in ženske skupnosti podpore, te vabim na mojo plesno uro. Vsi podatki bojo na linku zgoraj spodaj, tako da vsak teden se dobivamo in vsak teden po domač žuramo. Tako da, če boš začutila, srčno dobrodošla na plesno uro in naš namen je samo joy in samo zabava. In ko se pa tako dobro zabavamo, pa sploh ne vemo, da še naredimo ful ogromno za naše telo, pa še kakšna kica gre dol. Jaz te srčno pozdravljam in če si začutila, se te že veselim, da se spoznava. Vidite živjo!